Cveci, še eno dajem, kot se te veje na vrsti. Ne? Zdaj, Bojana imela nekaj lepsko zapovedati, ne? Ja, no, kot v prejšnjih oddajah nismo imeli nič materijala, ne? Si boste zdaj lahko gledali šesto likovno delavnico. Ja, pa še gorče ima nekaj lepsko zapovedati, ne? Mislim, da se ga lahko vidite. Ja. Pa kapco ima danes, to se moram povedati. Živjo, ne? Imam nekaj zapovedati. Sicer, ena moja dobra kolegica razstava na tej delavnici. Katja Pel, zapomnite si to ime, ker... Ko drugače bo zapomnite. Ona bo slavna kot Picasso, ja. Aj pa Rembrandt, nekaj tazga, ne gine. Ja. Tukaj je njegova prijateljstva. Se pa vidimo. Ja. Časi se zmisli druge, kot bi smel biti tedaj. Včasi spomnim se kako. Smo v razstaviškem prostoru Doma kulture, kjer otvarjamo razstavo izdelkov šeste likovne delavnice mladih. Likovno delavnico organizira Zveza kulturnih organizacij Novo mesto že 6 let, torej prihajamo v 7. leto in 7. likovno delavnico. Na nocojšnji razstavi smo se zbrali vsi, ki smo pri likovni delavnici sodelovali kot organizatori ali kot strokovni vodje in pa seveda kot glavne zvezde, vsi, ki so v tej likovni delavnici ustvarjali. Otvoritev nocojšnje razstave, nekateri so bili z nami tudi Društvo mrtvih pesnikov. Delo 7. likovne delavnice bomo začeli naslednji četrtek, mislim, da je to 27. oktobra. Delovni prostor likovne delavnice je likovna učilnica osnovne šole Grm. Domnevam, da samo tja do novega leta, potem pa se bomo preselili, vsaj upamo, v kulturni center Janez Trdina, nekdani dom Jugoslovanske armade, kjer bomo dobili likovni atelje, svoj delovni prostor, v katerem bomo delali nekako do konca meseca maja. Program je začrtan in predviden približno tako, kakor lansko leto. V enem delu so seveda obvezne tehnike, kot je risanje, potem slikanje, med drugim pa bomo v tokratni likovni delavnici znova organizirali tudi delavnico batika. Kdor bi želel temeljiti program likovne delavnice, tudi časovno razporejen, ga dobi na Zvezi kulturnih organizacij. Lepo povabljeni vsi tisti mladi in tudi manj mladi, ki bi radi likovno ustvarjali.
folk bok. Živa. Tole je Ana, jaz sem Goraz. Tole pa 12. daje Rock in Šusa. Ja, pa danes bomo za spremembo malo senti še vrtele. Točno tako. Se vrtimo same neke trde. Točno tako. Za Renato. Danes imamo enega drugega speakerja za lestico. Dej, ja. Goran, prijatelj. Spovedal. Postrigo se, ne? Da mikrofon, ne? Ni bol. Vendar je prišel pred kamero, ne? Ja. Vendar je prišel Lestico imamo dve, kot veste. Prva, pop R&B. Prvo mesto Rod Stewart Unplugged. Drugo mesto Gloria Estefan Cut Both Ways. Tretje mesto Ace of Base Happy Nation. Ta že imamo starejše srce. Druga naša, tale Arthur Hard and Heavy. Prvo mesto Dio Jagode, Lab Dekadrata ne bude, nova zadeva, zelo dobra. Drugo mesto Soundgarden, Super Unknown. In tretje, Rolling Stones, Voodoo Lawn. Ok, thanks. Evo, vračam bolho, take it or leave it. Ok, ne, končno je pašel pred kamero, ne. Ma kaj? Dej, briga me. Kaj je zdaj na vrsti, ja, žreba smo bila. Ja. Nagradna igra. Prejšnji teden, vprašanje, kaj je bil pokojni, kdo je pokojni, basist? Ne, basist. Ja, excuse me. Vse je, ok. Basist skupine Metallica. Se pravi, pravilen odgovor je Cliff Burton. Ja, to še jih sploh mislim. Prošlo je, kul, mislim, ne, točno 10 dopisem. Zdaj pa žrebe, Ana. Evo. Pa ne smem gledati, se mi naročila. Le, kam gledaš? V špegu gledaš, je. Enega kolega bo zblekla, je. Kaj je ona pokvarjena, je, folke? Ne, če mi jaz prebred, bom jaz. Bom jaz. Loser stane, kot treba cesta, dva šantrnej. V dubu, kaj bo dubu, daj s mamo, vam pokazati. Ej, ful dišuje. Ja, eno tako malce, ne. Mislim, vsej priporočam, da jo operete, ne, kot tako en mesec prej so jo že nosili, ne. Dej, dvi. Oh, fuck. Okej, okay. Ja, dobro. Shit. Okej, okay, nosi tu. Ok, kaj pa danes? Danes imamo pa dve zadevi in sicer kut idioti. Dej izumej tole stvar. Si? Jo. Prav da je flavor. Tako je govoril Zaratusta. Evo, ta druga je pa od Santane. Eno dobra zadeva. Ampak ni gor komada Black Magic, tukaj da vam povem. Ne. Dobro. Še nagradno vprašanje moramo dati, ne? Ja, kako okay. Je? Danes nagradno vprašanje, lejte tlele od spod, pod mano pa pod Ano. Ja. Tako, so tri dvojke, ja. Pa en vprašajček, ne? In kaj to zdaj pomeni? To je ena skupina, vi morate pa napisati tam na tistem mestu, ko je vprašaj, katera številka pride. To je ena hardcore skupina. Napišite do drugega tedna. A še tu lahko povem, ta skupina ima ful enega dobrega violinista. Pa tudi spod se vrti za malo, ne? Isto. Ok, in tisto vprašajček napište cifra, katera je to prava. Ime skupine. Zdaj vse veste. Ja. Čemo še kaj danes reči? Ja. Danes smo redko besed. Ja, pa tebi so vroče. Daj mi zelo. Ja, njemu je vroče, zdaj ga moram malo obrisati. Tako, ne, drugače pa neče. Samo na moja, ko... A daj neki, no. Lepo tudi, ne. Dobro, mislim, neč. Mislim, krdosija, ne. Je. Okay, Dio. Right, Dio. Posledica slabe klime je ta da danes nimam rime. Čez teden se je v Ljubljani zgodil Exponto festival, ki je združeval koncerte, razstave, intervjuje in podobno. Od koncertov, kar je bilo, boste vse videli, jaz povem samo še to, da je poleg tega bil intervju z uredniki Feral Tribuna in kakve slikarske razstave na Gerbičevi in mislim, da je tudi tukaj v France prišeden. Za danes v oddaji baje, oziroma ne baje, kar sigurno, boste gledali 15 in MDC njujorške punkerje, oziroma tako in drugač. MDC in 15 zdaj, potem pa napovednik.
again. Look, but no, look, close up. Carrots. There's no cheese. Carrots. Peas. No cheese. Why is this? We don't know. We have. Tom, tom, ta-da! Napovednik. U sredo, u sredo datum je, samo malo da, u sredo 26.10. na Metelkovi festival pod nazivom Štajerska invazija na Metelkovi. Šest bendov bo nastopilo v sredo in to su Centar za dehumanizaciju u okovih Wasserdicht, The Fat Nuns, Hello Misery in Delaware, oziroma neki tazga. Dan kasneje, u četrtak 27.10. isto na Metelkovi, samo u klubu Channel Zero, Joan Bojuet v orkestrao, Mamo Jebac plus eni gosti, se pravi dva koncerta na Metelkovi. U domaćih logih ba je nič, oziroma danes v Mirni na Dolenskom se borio za obstanek kluba s koncertom. V Črnomlju se je borio za nepopulistično politiko s tem, da ne organizirajo koncerta. Poljska malca je tik pred izdajo CD-ja. Jaz sem pa za danes skončal. Ja, zdaj ima pa še goč nekaj važno, kako povej. Ne, ti si rekla. Ja, pa ne, ti povej. Ona je tako dobra, da me je pelala na što. Normalno. Ja, ne delam se. Ne delam se. In če me ne bi, če mene ne bi bilo, mislim... Jaz bi zmrzval. Točno tako. Pa še v Ljubljano ne bi pošla. Tu dam Lučka. Ja, ajde. Wow! Mislim, to je MKC TV, ne? Ok, vidimo se naslednji. Ja, ajde. Dio. Dio.